Gospod Andrej Fištravec in Franc Kangler nocoj v Art kavarni B202 plus hotela Piramida v Mariboru v prvem televizijskem soočenju pred drugim krogom županskih volitev v mestni občini Maribor. Dobro večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. V mestni občini Maribor volivke in volivci niso odločili o tem, kdo bo mestno občino vodil prihodnja 4 leta. V prvem krogu županskih volitev so zgolj selekcionirali med 17 kandidati in odločili, da se v drugem krogu volitev pomerita do nedavnega župan mestne občine Maribor do leta 2012, Franc Kangler, kandidat županove liste, in na drugi strani dr. Andrej Fištravec, aktualni župan mestne občine Maribor. Nocoj bosta imela priložnost, da konkretno soočita svoj program, svoje poglede na reševanje Marifarma, črpanje evropskih sredstev, cene komunalnih storitev in predvsem tudi skrb za mlade in predvsem starejše občane, ki predstavljajo pomemben del volilnega telesa. Oba prav lepo pozdravljam, torej lep pozdrav gospod Fištravec vam. Dobro večer. In pa lep večer tudi vam, gospod Kangler. Lep pozdrav. Na začetku me zanima, gospod Fištravec, ste pričakovali takšen izid v prvem krogu? Vas je presenetilo to, da morda niste bili izvoljeni že v prvem krogu in to, da je vaš nasprotnik v drugem krogu ravno gospod Franc Kangler? Roko na srce, težko bi bilo dobiti prvi krog pri 17 kandidatih. Ne, tako da sem z rezultatom zadovoljen, posebej sem zadovoljen s tem, da imamo v mestnem svetu kar 17 svetnikov. To je v zgodovini mestnega sveta najvišji volilni izid. Bivši župan pa gospod Krajnc sta se nekako izoblikovala na drugem mestu skozi soočenja in potem, ko je prišlo do razkritja v zvezi z neresnicami gospoda Krajnca, me ni presenetilo, da je bivši župan prišel v drugi krog. No, lahko gledalka in gledalcem pojasnimo, torej, da se je gospod Krajnc, kandidat za župana mestne občine Maribor, do nedavnega član stranke Mira Cerarja tudi v tem studiju oziroma v tej kavarni zlagal, da ni bilo nič narobe v zvezi z njegovim službovanjem na SKB banki. Na moje izrecno vprašanje je odgovoril ne, da ni bilo torej nič narobe v tem smislu. Gospod Kangler, za vas presenečen je drugi krog. Če si lahko dovolim ta komentar, veseli ste bili bolj kot pa takrat, ko ste bili prvič izvoljeni, pa drugič leta 2010. Vsakdo bi bil vesel drugega kroga pa takšnega volilnega rezultata. Za mene to ni presenečenje. Mi smo v volilnem štabu planirali drugi krog. Vsak aktualni župan, ne glede na občino, ali je to mestna občina Maribor, Koper, Ljubljana, Murska Sobota, Ptuj, je favorit in mi to spoštujemo. Temu primerno smo tudi mi peljali kampanjo. Vemo pa dobro, da v drugem krogu se pa karte, politične karte drugače mešajo. Kdo je dal pobudo za rokovanje? Pobudo za rokovanje pa je dala, mislim, da novinarka Pop TV in je bila zelo uspešna. Kolegica Sodja? Mislim, da ja. Kdo je gospod Fištravec, zakaj se torej že nista prej rokovala? Jaz tega sicer tukaj nisem opazil, da se posočenih nista rokovala, ampak vendarle, zakaj? Jaz mislim, da je bivši župan še dolžan opravičila tudi Mariborčanom za pač vse to, kar se je dogajalo v preteklosti. Sam nisem čutil neke posebne potrebe po rokovanju, dejansko sedaj, ko sva pa nasprotnika v drugem krogu, pa čisto je to del demokratične manire, da se z nasprotnikom rokuješ. Vam je žal za te radarje, gospod Kangler? Gospod voditelj, ne, v tem je razlika med mano pa med njim. Ne. Jaz spoštujem vsakega človeka in če si aktualni župan, moraš pozabiti na leve in desne, na tiste, ki ste volili ali pa na tiste, ki te niso volili. In če ti človek poda roko, sprejmi jo in se rokuj z njim. Ne? Tudi sam odpuščam in sem vesel, da je do tega spoznanja prišel gospod Fištravec, da se z mano rokoval, ker se za enega župana mestne občine spodobi. To je ogled mesta, župan predstavlja mesto. In si ne znam predstavljati, da se gospod Fištravec na ulici ne bo rokoval z nekom, ki je bil proti kandidat ali pa zato, ker je kritičen do njega. Zato je pač to bila njegova odločitev. Sedaj je to, dajete torej lekcijo z bontona gospodu Fištravcu, kako? Glejte, sedaj je to odločitev spremenil, ker je spoznal, da če si župan, moraš biti župan vseh. Kar se pa tiče radar, normalno,
veliko so takrat, ko se je to dogajalo, mediji na nek način zatajili. Jaz obžalujem to napako, nisem se sam kot župan spuščal v stroko. Stroka je vodila projekt, tudi sam nisem postavljal teh radarjev, kje naj stojijo. Tudi jaz kot Franc Kangler nisem podpisal pogodbe, kot so nekateri očitali. Če bi danes lahko radarje postavljal in bi moja beseda veljala, bi ti radarje stali takrat pred šolami in vrcami. Gospod Kangler, oprostite, podpisal je podžupan Janez Ujčič, ja, ki brez vašega pooblastila pogodb ne more podpisovati, ja, ker ste vi zakoniti zastopnik občine. Seveda, a tu pa ne govorite. Ko ima podžupan pooblastilo... Lahko podpiše po vaše karkoli, torej? Ne, on lahko podpiše vsako pogodbo, vsako pogodbo, razen zemljiško-knjižnega dovodila. To je zakon o lokalni samoupravi in če kdo, potem jaz zelo dobro poznam zakon o lokalni samoupravi. Podžupan je popolnoma v enaki vlogi, če ima pooblastilo župana kot župan. Ne sme pa kupoprodajnih pogodb podpisovati in zemljiško-knjižnih dovolil. V redu. Gospod Fištravec. Notarskih overitev, seveda. Kako gledate na to upravičilo gospoda Kanglerja? Zdaj, v bistvu, mislim, da v prvi izjavi tudi za Radio Slovenija sem poslušal, je izjavil v bistvu prvič, da mu je žal za radarje. Ja, bivšemu županu je žal v oklepaju. Jaz mislim, da če govori o odpuščanju, torej o eni krščanski vrednoti, bi moral najprej stopiti pred Mariborčane, pa to Mariborčanom povedati. To je eno. Drugo, bivši župan ni kdorkoli, jaz nimam težav z rokovanjem, s komerkoli. Imam pa težave z rokovanjem, z določenim profilom ali pa tipom ljudi. Ampak kot sem povedal, mi dva sva sedaj v drugem krogu, volivci so tako odločili in jaz spoštujem in v skladu za demokratično proceduro spoštujem svojega nasprotnika. Dobro, no zdaj pa grem. Je, povete. Jaz mislim, da je, sem v tem danem trenutku vstopil na teh volitvah pred občane Maribora. In da so občani Maribora, glede na to, da sem v drugem krogu ovrednotili moje preteklo delo, predvsem pa tudi moj program, da sem prišel v drugi krog. In v drugem krogu še enkrat povem, jaz za svojimi dejanji stojim. Mi se lahko pogovarjamo o nekaterih mojih projektih, ki so bili v preteklosti izvedeni, ja, in o mojem programu za prihodnje. Absolutno, bolj se bomo pogovarjali o prihodnosti, ne, verjetno bomo preteklosti. Verjetno bo imel težave gospod Fištravec, ker bo moral povedati, kaj je on storil v dvoletnem mandatu, oziroma leto pa pol, kjer so bili tisti projekti. Ne. Jaz za vsakim mojim stojim z številkami in argumentirano. Dobro, boste to argumentirali. Zdaj, gledajte, oba, ne, zelo odmevna je bila zgodba o reševanju Marifarma. Vemo, kdaj je Marifarm v bistvu nastal kot tovarna zdravil. Odprta je bila junija 2009, v času vašega mandata, gospod Kangler, ne, gospod Pukšič je takrat vodil Mariborske lekarne. Družba je najela 28-milijonsko posojilo, čeprav je imela vlasti okoli 200 tisoč delnic Krke, ampak vendarle je financirala zagon proizvodnje in samo tovarno, torej iz zadolževanja. Zdaj vemo, da je v rdečih številkah, da jo bo potrebno rešiti, ne, da ne dela tistega, za kar je bila ustanovljena, ne? Da so to bolj dodelavni posli za večje farmacevtske družbe, da tukaj niso delovna mesta z visoko dodano vrednostjo. Ne? Se upravičujem vsem zaposlenim Mariformu, ampak obljubljalo se jim je več, ne, da oni niso sposobni. Poslovodstvo oziroma ekonomski lastniki tega pač niso zagotovili. Gospod Fištravec, zdaj vemo na seji sveta Mariborskih lekarn 20. junija so bili sprejeti določeni ukrepi, dogovor z NKBM, prodale so se delnice te 176 tisoč delnic, koliko jih je zdaj, ne? Zadolženo se je sicer manjšala za 40%, ampak kako naprej? Marifarm je nad vodo samo do konca leta. Izvolite, ja, konkretno, prosim. Marifarm je treba prestrukturirati. Osnovni problem je v tem, kar ste že sami povedali. In še v tem, če se niste povedali, da je bila investicija 30-40% predraga. In seveda, sedaj, ampak to je zatečeno stanje, to je en velik riziko finančni, ki sem ga svojo ekipo sprejel, sedaj skupaj z banko delamo na prestrukturiranju. Vem, da preko poletja je bilo dosti plodnih pogovorov s strateškimi partnerji, ki želijo stopiti v Marifarm, tako da po zagotovilih direktorja Mariborskih lekarn stvari v redu potekajo, ker tudi vse delajo skupaj z največjim upnikom ali pa večinskim upnikom Novo KBM. Dobro.
19. maja 2014 ste izjavili, gospod Fištravec, vas citiram, glede Marifarma. To pomeni, da zdaj NKBM dobi program prestrukturiranja in se mora do 15. julija opredeliti do njega. V tem času pa bodo potekala pogajanja o prestrukturiranju. Konec navedka, ni to moje vprašanje, da zdaj to komentirate. Mitja Horvat, na ene tudi izmed ustanoviteljev javnega zavoda, se pravi kot zastopnik občine Mariborske lekarne, je dejal, da je v bistvu to le podaljšanje agonije in še večjo izgubo pomeni v presmeru stečaja. In pa zelo oster je bil tudi Branko Ledinek, župan občine Rače Fram, ki je bil tudi absolutno ponovno sedaj izvoljen, torej in dejal je, citiram, rešujemo nekoga, ki že vseh 5 let ustvarja izgubo, do zdaj je podjetje Marifarm ustvarilo že za okoli 17 ali 18 milijonov evrov izgube. Zdaj pa, če pogledamo poslovanje, glejte, tudi kar je ugotovila v bistvu na koncu revizija, ne, izguba je konkretna in če gledamo strukturo prihodkov, smo ravno pri teh dodelavnih poslih. Marifarm ni v bistvu tovarna zdravil mariborskih lekarn, kar je bila prvotno, ampak je tista, ki ustvarja prihodke, največ z naslova s pogodbami, ki jih ima s Krko, Novo mesto in Palekom. 3,2 milijona evrov leta 2013, 2012 3,3, od vseh čistih prihodkov od prodaje 4,2 milijona evrov. Izvolite. Ja, to je res, vendar nova KBM ne bi šla v prestrukturiranje, če ne bi v načrtih, ki so jih predložili v Marifarmo in Mariborskih lekarnah videla pot iz te situacije, kakršna je sedaj. Ne, tako da to, da ni prišlo do stečaja, je dober znak. Dober znak, ker drugače nova KBM ne bi šla v to zgodbo. Ker konec koncev nova KBM kot večinska upnica v te zgodbi lahko tudi veliko izgubi, če ne bo prišlo do uspešnega prestrukturiranja. Gospod Kangler, vi lahko to vse skupaj komentirate, pa vprašanje, ne? Ko ste vi odhajali iz mestne občine Maribor, se je v bistvu pripravljala sprememba odloka o ustanovitvi javnega zavoda Mariborske lekarne in sicer, da bi se lastništvo, se pravi, ki so ga imele Mariborske lekarne v družbi Marifarm neposredno preneslo na občino. V čem ste vi videli takrat to korist? Da obremenimo mestno občino, rešimo lekarne ali kaj? Izvolite. Ne. Povejte. Veste, jaz sem bil 2 koraka pred vlado Republike Slovenije. Ne? Glejte, navijači gospoda Fištarca se smijo, pa sploh ne vejo zakaj. Prvo mi dovolite, da povem, da Marifarm in zgodbo Mariforumu sem jaz podedoval. Ko sem prišel leta 2006 decembru na občino, so bili dokumenti, pogodbe, projekti, investicijski plani z strani Mariborskih lekarn in Farmadenta že podpisani, da bodo šli v to investicijo. Tu se več ni dalo glede na vloženo kvoto denarja v samo projektno dokumentacijo. In glede na ekonomsko upravičenosti, po tem, kar so Mariborske lekarne takrat zagovarjali, je to bi bil velik napredek in se je to splačalo. Drugo, kar ste videli, država je pripravljala zakon, da bi razlastlinila občine oziroma vse tiste lekarne, spomnite se, kako je Bentlo Janković v Ljubljani zaradi ljubljanskih lekarn. In občine bi lahko imele zavode, kot so lekarne, ne bi pa smele imeti, oziroma lekarne ne bi smele imeti sporednih podjetij. Farmadent je podjetje v 100% lasti Mariborskih lekarn in mi smo želeli ta problem, da ne bi prišlo strani države, ker je država pripravljala zakon, da nas ne bi razlastnili, smo mi želeli vlado Republike Slovenije prehiteti, da bi delež Farmadenta in delež Marifarma prenesli v kapitalskem deležu na občine, zato da nam država tega kapitala, ki je last občine Maribor in sosednjih občin, ne bi pobrala. In to je bil edini interes. Dobro, in kako boste reševali Marifarm zdaj? In to vsi vejo, tako lekarniška zbornica, kot vsi, ki so se hodili v Sloveniji na vlado Republike Slovenije pogovarjati in so vedli, da vzporedno tečejo pogovori o pripravi takšnega zakona, ker je bila tudi Ljubljana moteča, zato da bi nas, občine v Sloveniji, ne samo Maribor in Ljubljano, po domače povedano,
tako od leta 45 razlastnili. In tu recimo družba Farmadent, ki dela letno recimo 160 milijonov prometa ali pa 120, dobro, glede na... Zmotli, ne, vseeno, ja ne, počakaj malo. Jeste se. To je družba Farmadent, pa dve hčerinski podjetja, ena v Novem mestu, pa v Veni Gorici, pa ste kar hitro gotovili, kako delate. Jaz sta samostojni pravni osebi, tako da zdaj ne manipulirati podatki, ne, gospod, gospod Kangler. Glejte. Glejte. Farmadent je samostojno podjetje. Samostojna ve... pravna oseba, ki ima samostojne poslovne tako, izide in izkaze. Čegaj, pa so potem dve hčerinski podjetje. Ampak to se ne šteje v prihodek matice, ne? Ker sta samostojni pravni osebi. Ne šteje se v prihodek matice, šteje se pa v globalno stvarni vložek, oziroma stvarno premoženje, ki je neposredno ali pa posredno vlasti občine. O tem govorim. Gospod Kangler. Gospod Kangler, eno je premoženje, drugo so prihodki podjetja, ne? Ampak vendar le mene zanima tukaj, ne? Kako boste vi ta Marifarm rešili. Ne? Ne? Vi ste dejali zatečeno stanje, ampak če bi verjetno vi takrat, kot pravite, dva koraka vedno pred ostalimi, bili takrat, ne bomo uporabil zdaj izraza, razmišljali dva koraka naprej, potem bi lahko to preprečili, ker škoda bi bila manjša, kot pa bo v tem primeru. Se strinjam z vami. Meni je žal, da nisem bil do konca mandata župan, ker jaz ne je vodstva podjetje za mene tako, kot je gospod Fištrovec. Oni so bili odgovorni, oni so imeli strategijo, lekarne so imele rešitev. Jaz sem bil prvi župan, ki sem bil proti prodaje delnic Krke, ker so bile dobre delnice. Zaradi ekonomske gospodarske krize so delnice Krke padle in jih je bilo škoda tako poceni prodajati. S tem je nekdo utrpel škodo. Čeprav so bile te delnice... Čeprav so bile te delnice zastavljene za kredit pri novi kreditni banki. Ampak gledajte, vi govorite, vi ne bi zamenjali vodstva, ampak v tej smeri. Veste, gospod Pukčič je bil tam, pa gospod Petek je bil prokurist, ki je vam zelo blizu. Ne? Zdaj ampak, pa gospod sam malo, sam malo, oprostite. Čem je pa razlika med Petkom in gospodom Jagrom? Oprostite, gospod Kangler, dovolite mi, da vam postavim vprašanje. Direkt pred kratkim, v bistvu, preden se je zamenjalo vodstvo, je direktorica Mariborskih lekarn Anita Vrabič izjavila, da je Brigita Brumen, torej takrat direktorica Farma, že leto dni prikriva vse relevantne ekonomske kazalce. Brumnova je to zanikala, podrobnosti o poslovanju javnosti pa ne razkrila, ker imajo še status poslovne skrivnosti. Torej, občina, ne, kot subjekt javnega prava, ne, ima pravico dajati denar v podjetje, vedeti, v Mari Farmi. Ali pa javni zavod lekarne, vse je čisto posredno. Ne? Tudi to je isto. Javni denar posredno. Gospod Kangler, torej podatkov o poslovanju pa se ni smelo izvedeti. In to je potem dober direktor. Ne morem jaz tega ocenjevati, kaj sme, kaj ne sme. Verjetno so tudi v takem podjetju, predvsem v lekarniški stroki, tudi poslovne skrivnosti. Tudi gospod Pukšič, meni osebno, ni pa županu, ni razkril, kakšno ima pogodbo z Krko. Večkrat sem ga vprašal kot župan, pa nisem mogel priti do tiste pogodbe, ki je gospod Pukšič kot direktor Mariborski lekarni imel v zvezi z zadevo Marifarm, pogodbo z Krko. Nisem je mogel videti, zato ker nisem bil kot župan Maribora poklican, da bi smel poslovno skrivnost podjetja Marifarm in Mariborski lekarn videti. In to me je gospod Pukšič tudi na nek način obrazložil, da ne morem priti samo fizično pogledati, kakšna ta pogodba, da je upam je, da kot direktor jamči za posel za Krko, da to stoji in jaz sem to njemu verjel in tudi to spoštoval. Kar se pa tiče, pogledajte, gospod ste mi omenil Milana Petka. Res je, bil je na moj predlog prokurist. Gospod Fištrevec je na vstaje govoril do benga prokurista. Še se prav ni vsedel na Mariborsko občino. Smo Milana Petka in vse ostale zamenjali. Gospod Gregor Jager, mestni svetnik, član stranke Zares, čez noč postane prokurist in še ena prokuristka. Dobro, snedli ste obljubo, ne, pravi gospod Kangler, ne glede še prokuristov. Tu gre za tri ključna vprašanja. Prvo vprašanje, zakaj je tako draga investicija? Zakaj je tako preplačana investicija? Drugo vprašanje, zakaj niso gradili z delnicami Krke, ampak so delnice Krke dali kot garancijo za kredit, za puf? In tretje vprašanje, zakaj bivše vodstvo ni ukrepalo takoj, ko je bil Marifarm zgrajen in saniralo rdeče številke? Marifarm skozi posluje z rdečimi številkami in ne po poslovnem načrtu, kjer bi se naj zapirala ta rdeča cona, ampak dejansko se je Marifarm neprestano povečeval rdeče številke, torej povečeval izguba. Ne? In to so tri ključna vprašanja,
na katera je treba odgovoriti. Ja, imate prav, se strinjam z vami. Jaz se v tem delu z gospodom Fištarcem strinjam, ampak gledajte, ko sem bil župan, sem večkrat imel gospoda Pukšiča na mestni občini Maribor kot direktora Mariborskih lekarn, ki mi je pa ravno nasproto, kar sedaj govori gospod Fištarec, z grafi prikazoval finančno starje Marifarma, da dejansko v štartu so bile izgube, vendar v 5 letih se izgube zmanjšajo in pride na pozitivno nulo, ker v farmaciji je nekaj zelo pomembnega. Podjetje Marifarm je eno najboljših podjetij v Evropi po tehnologiji, po vseh certifikatih, ki jih ima. In v tem podjetju v Mariboru lahko delamo za celi svet, ne samo za Evropo, za lahko, celi svet. Ampak ne delamo, gospod Kangler. Potrebno. S tem je ravno problem. Glejte, čisto ama, konkretno. Glejte, pa kaj je vam, pa gospod Pukšič? Se ne bo župan iskal tistih produktov, ki se bodo v tem podjetju delali. Ja, župani, ampak, si pripisujete te zasluge, oprostite, v Sloveniji, da ustvarjate delovna mesta. Ja, seveda, o tem govorite. Ja, se nikoli nisem pripisoval, ali bodo delali Lekadol, ali bodo delali aspirin v našem farmadetu. Ali pa bodo sam pakirali tole. No, vidite. Ne? Gospod Pištrevec. Bivši župan bi moral ločiti med poslovnim načrtom, ki zmanjšuje izgubo, in realnostjo, ker se je izguba povečevala. To je ena stvar. Druga stvar, Marifarm ni vrhunsko opremljen. Marifarm lahko dela samo določene dodelavne posle. Res je, da ima eno veliko mešalnico za Grenifit, kjer bi lahko cela Evropa ta Grenifit pila, vendar tega posla ni. Vse ostalo so pa majhni posli, zaradi katerih se izguba iz leta v leta povečevala. Glejte, gospod Kangler, ne? A je vam gospod Milan Pukšič lagal? Ne? Zdaj gledajte, kaj je ugotovila revizorka. V bistvu na dan 31.12.2013 je revidirala v bistvu poslovne rezultate. Ugotovila, Marifarma. Ja. Ugotovila za 14,8 milijona evrov nepokrite izgube in da so kratkoročne obveznosti presegli kratkoročna sredstva za 10,2 milijona evrov, kar preprosto v gospodinski logiki pomeni, da je prišlo 10 milijonov obveznosti več, kot pa ima nekdo v denarnici. Ne? Se strinjam z vami. Samo 2012 sem jaz zapustil mestno občino Maribor. Kako naj odgovarjam, ja, za, ni kako naj odgovarjam za leto 2014, ko mene več ni bilo na občini? Mislim. Gospod. Meni pripisujete, ne pripisujem. Ali pa mene sprašujete, kaj se je zgodilo v letu 2014, da je nekdo izkazal v posrednem, v podjetju, ki je posredni lasti občine, takšno izgubo. Glejte, to vprašajte gospoda Fištarca, mogoče ima on odgovor na to. Ne? Jaz vas sprašujem, ali vam je gospod Pukšič, ne? Jaz za ne bom gospoda Pukšiča okarakteriziral s tem. Govori se o nekih nečednih poslih, vemo, da je MTB gradil ta Marifarm, da so določeni podizvajalci, ne, bili plačani, bojda kar tako mimo. Ne? Zdaj pa me zanima glede gospoda Pukšiča, če vam je gospod Pukšič lagal in vam v bistvu sejal rožice. Ampak gledajte, gospod župan, ne? Verjetno veste, da vem, kako ste vodili mesto, sem kot novinar podrobno spremljal. Ne? In vi bi gospodu Pukšiču dejansko lahko dejali, da ste vi zakoniti zastopnik občine in posredno ekonomski lastnik Marifarma in da si tega pač ne sme privoščiti. Gospod novinar, vi ste prvi, ki bi me napeljal na kaznivo dejanje. Župan nima pravice vplivati ne na nadzornike, ne na člane svetov zavoda. Ja, ne? Gospod dobro, Kangler, dobro me poslušajte, kaj vam govorim. Župan, to, kar sem jaz bil v funkciji župana, sem lahko vse, kar je bilo v moji moči, izkoristil to, da sem si gospoda Pukšiča povabil na občino, da me je serviciral z informacijami. Vse ostalo ni v pristojnosti župana, ampak sveta zavoda Mariborskih lekarn in članov nadzornega sveta. Vse drugo, kar bi jaz od njega zahteval, bi štoro kaznijo dejanje, ki se preganja po uradni dolžnosti. In kar se pa tiče gospoda Pukšiča. Gospod Pukšič je magister farmacije. Po moji oceni, to, kar sem jaz lahko ocenil, je imel dobro vizijo za razvoj Farmadenta. Vizije niso dovolj. Ja, človeko, če je na takšni funkciji, pa moraš zaupati. Ja, ampak vi ste mu zaupali predolgo, očitno, glede ne na zatečeno stanje. Vsega nisem jaz tja postavil. Ja, ne, zavoda. Ampak vaši ljudi posredno, gospod Kangler, pa saj vsi vemo, kako stojijo zadeve. Ne, a res, ne glede na potem kaj govorimo. Gospoda, glede, potem pa gospoda Fištarca vprašajte. Se bom vprašal. No? Gospod Fištarec, torej, glede, gospod zdaj, Kangler zdaj govori o praksi korporativnega upravljanja. Vsi vemo, kako je, ne? Ampak vendarle, če vi kot župan pridete do direktorja Marifarma, obstaja neko spoštovanje in se zaveda posredno tisto
povezal posredno, da ste vi kot zakoniti zastopnik občine ekonomski lastnik. Ne? Župan ni kljukec na vrvici, kjer bi lahko pojedal vsak korenček, ki mu ga nekdo nastavi. V Marifarmu, kot sem povedal, so se izgube, to tudi podatki kažejo, iz leta v leto večali, zaposlovanje povečevalo, skratka, ni bilo nobene politike, ki bi se lotila prestrukturiranja. In zato je prav, da smo dobili bivšega župana, ker od tistega trenutka dalje sem se svojo ekipo lotil prestrukturiranja Marifarma. Pač po logiki, kakršna je. Zakaj je bil gospod Gregor Jagar prokurist, če ste dejali torej, da prokuristov ne bo, tole me zanima, ne? To pomeni, če boste, da ste vi, gospoda Gregor, se bom jaz postavil vprašanje. Če boste vprašali, v sistemu Mariborskih lekarn so iskali nekoga z neko takšno, s takšnim znanjem. Ja, jaz dvomim, ja. Pa spoštujem gospoda Jagra, ne, vse lepo in prav, ampak gospod Jagar je imel podjetje, ki se je ukvarjalo s pekovstvom in gostinstvom, ne, je vendar le razlika do funkcije. V sistemu Mariborskih lekarn je še vedno velik problem prodaja. Ne, v sistemu je veliko farmacevtov, ki obvladajo posel v tem ožjem pomenu besede, torej da znajo sestaviti kvalitetne kreme, ker jih tudi recimo Baby Val in tako naprej, to mi vsi uporabljamo. Drugo pa je, kako to prodati. Ne, tako da oni še zdaj delajo dosti na tem, da bi ukrepili del, ki se imenuje marketing in prodaja. Tako da, kar se pa konkretno gospoda Jagra tiče, pa bi bilo pametno se malo pogovoriti z vodstvenimi delavci v sistemu lekarn in Marifarma in tako naprej, ker kolikor mi razlagajo, se z njim zelo zadovoljni, ker politično gledano sem jaz imel tu velike pomisleke, ko so se za njega odločili, ker sem bil zelo nastrojen proti prokuristom. Res pa je, da ga niso plačali po logiki, prokuristični logiki bivšega župana, ampak so tu prišli do nekih razumnih številk, kakor so mi poročali. Torej, s imenovanjem Gregorja Jagra niste imeli nič. Vi mislite drugače? Ne, jaz sem sedaj razumel, da je gospod Gregor Jagar postal prokurist zaradi kremice Baby Val. Ne. Tako dajte, kot je rekel gospod Fišlec, podajte. Jaz nimam proti gospoda Gregorja Jagra čisto nič in proti prokuristo čisto nič. In je prav, ne, da bi tudi župan lahko postavil v kakšno podjetje prokurista. To zagovarjam. Ker takrat, ko je bil Milan Petek prokurist v podjetju Marifarm, v statutu piše, na predlog župana se tam postavi prokurist. Ne? V statutu piše. Ampak, recimo, in tudi nimam nič proti, glede na to, da je ena ekipa strokovnjakov iz Marifarma in Mariborskih lekarn šla prodajati naše produkte na Kitajsko. Kitajska je veliki trg. Ja. Ne? Uh-huh. Samo bi morali danes, leto dni po obisku naše mariborske delegacije na Kitajskem, vprašati, koliko takšnih ali drugačnih kremic ali produktov, ki jih proizvajajo v mariborskih lekarnah, Farmadento oziroma Marifarmo, smo v leto dni prodali na Kitajsko in če se nam je ta obisk, ki ni bil poceni na Kitajskem, delegacije, ja, splača. Koliko je stal? Verjetno za 20 ljudi, če je bilo na Kitajskem, sigurno 40 tisoč evrov. Glejte, sej ne, ampak dajmo govoriti tukaj o konkretnih številkah, ne, to tudi zagovarjamo, jaz si tudi podatkov ne zmišljujem, ne, pa dajmo biti korektni v bistvu, pa govoriti o konkretnih številkah, glede tega, če vemo, ne, jaz ne vem, koliko stane, bom lahko kasneje preverimo, ne, ampak no, tako na pamet, ki ni bilo po ceni, pa o vrednoti, zdaj pa ne veste, koliko je podatek. Nimam ničesar proti, ja, ne, in podpiram takšno delegacijo, da gre, če naredi neki posel ali podpre vrata. Samo danes po letu dni bi se pa vseeno morali vprašati, koliko prometa so na podlagi Marifarma, Farmadenta in Mariborskih lekarn na tem območju, glede na to, da so bili člani delegacije tudi iz teh podjetij, opravili že to državo. Dobro. Gospod Fištravec, kaj se išče? Se iščejo kupci za izdelke, proizvode Marifarma ali se išče strateški partner? Oboje. Išče se oboje, tako da kolikor mi poročajo, potekajo aktivnosti v teh obeh smerih. Tako da so zelo, moram reči, da so v sistemu
Mariborskih lekarn in Marije Farmo zelo optimistični. Dobro. Gremo zdaj mi na evropska sredstva. Ne? Koliko sredstev ste počrpali, gospod Fištravec, v obdobju, odkar ste župan? Zdaj, v letošnjem letu do avgusta je bilo slab 1,1 milijona evropskih sredstev. Lani 1,6 milijona ja. evrov, 2012 pa 1,5. Govorim o proračunski postavki, ki se nanaša na to in v bistvu beleži, koliko jih je bilo iz proračuna neposredno države, torej preko posredniškega telesa, koliko pa neposredno proračun države in potem na mestno občino Maribor. Ne? Glejte, gospod Kangler, vaši plakati se pojavljajo po mesto z temi evropskimi projekti in evropskimi sredstvi. Saj eden me je zbodel in sicer Pohorska vzpenjača pridobitev evropskih sredstev 4,2 milijona evrov. Tih sredstev ni pridobila mestna občina Maribor. Ne, niso prišli na račun mestne občine Maribor, ampak na račun športnega centra Pohre, na račun občine, ki je pripravila vso dokumentacijo in ustrezno, hitro in učinkovito ukrepala, da smo se lahko skupaj prijavili na ta razpis, ker so oni na podlagi koncesijskega akta vodili investicijo. Prej ste me dejali, ne, da ne poznam zakonodajo, da vas napeljujem kaznivemu dejanju. Ne. Vi pa ste se leta 2009, v bistvu ob otvoritvi Pohorske vzpenjače, gospodu Mateju Lahovniku, takratnemu ministru za gospodarstvo, zahvaljevali za ta evropska sredstva. Je tudi on storil kaznivo dejanje, vam je pomagal pri razpisu? Torej? Ne, ni mi pomagal pri razpisu. Mislim pa, da če je taki minister, kot je gospod Lahovnik, je pomembno, če je minister, in to gospod Fištrec dobro ve, kako to funkcionira, ker je to čutil na svoji koži, če si župan Maribora in kako se moraš boriti za sredstva v Ljubljani. On je to čutil pri gradu in to mu jaz tudi čestitam, da je tako odreagiral. Ne? In jaz bil gospodu Lahovniku hvaležen, da je spoštoval demografski razvoj celotne Slovenije in zagotavljal, da pri razpisu ne bo prišlo do napake pri tako imenovanem človeškem faktorju. Naj vam gospod Fištrec pove, kako je dobil sklep iz Ljubljane za grad za 3,5 milijone na mizo, čez 3 dni ga pa nekdo reče, veste, mi smo se pa zmotili, pa ta denar šel ljubljanskemu gradu. Dobro. A je to normalno? Vsaj pri evropskih projektih boš za partnerja, kot kaže. Tako. Pravim, da boste vsaj pri evropskih projektih, kot kaže partnerja, pri črpanju sredstev. Glede, če se to dogaja, kot se je tudi meni se je zgodilo. Absolutno, ne? Glede, ne pravim, da je nič slabega. Pravim, da sta tukaj partnerja. Še en primer vam bom povedal. Mi smo šli v kulturno prestolnico Evrope, gospod novinar. Uh-huh. In smo prijavili evropski projekt Minoriti z Carmino Slovenica. A vi veste, kaj je to Carmina Slovenica? Ja, poznam. Svetovno znanje je pevski zbor. Da. Ampak pogledajte, ko smo poslali prijavo na Ministrstvo za kulturo, je kulturni dom Hotinja vas bil boljši točkovan, bolj potreben te države, kot pa Minoriti in Carmina Slovenica v okviru Evropske prestolnice kulture. Je to normalno? Za mene ni. Gospod Fištravec. Sveda je pozitivno, da Maribor pridobiva evropska sredstva, tako da To ni problematično. Okay, kateri so projekti, je pa, recimo, kjer bi Maribor lahko participiral? Vi veste, da morajo biti projekti iz te perspektive zaključeni in v bistvu zahtevki za izplačilo dani do 31.12.2015. Ne? Ja, lahko samo, bi pa samo to pokomentiral. Drugo pa je, kaj se je vse dogajalo z evropskimi sredstvi. Zdaj, če govorimo konkretno o krožno-kabinski žičnici, je 4,2 milijona evropskih sredstev, nad njimi visi riziko do 19 milijonov evrov, ki lahko direktno bremenijo mestno občino. To ni res. To ni res. Strokovna komisija mestne uprave je prišla do ocene, da je riziko od 7 do 19 milijonov evrov. To ni res, pravite. Je seveda, gledajte, kako lahko nekdo govori od 7 do 19 milijonov. Ja, saj vi tudi včasih do, gospod Kangler. Ne, jaz govorim konkretno številkami, gospod. Ja, prej ste kar za nekaj milijonov predemonzirali prihodke Farmadenta. Vsi so govorili in potikajo v javnosti, da je občina dala poroštvo za najetje kredite, garancijo. Občina ni dala ničesar. Dajmo, pa je koncesijo za gradnjo, gospod dali Kangler. Dali smo koncesijo za gradnjo in športni center pokrije to pogodbo za stavo za kredit. To pogodbo. Ne? In to mestna občina Maribor nima s tem nič.
Če bo jutri športni center šel v stečaj, gre tisti riziko v stečajno maso, ne pa v breme mestne občine Maribor. In občina Maribor bo prevzela gondolo brez bremena na ta način, če bo to šlo v stečaj. Ste preverili podatke, gospod Frišarec, katera jamstva so zdaj je dala mestna občina Maribor? Jaz lahko preberem aneks v pogodbi, ki ga je podpisal gospod bivši župan in gospod Drago Rataj 28.10.2009, kjer v peti alineji, pete pika štiri točke pravi. Koncendent ali novi koncesionar mora v primeru prenehanja koncesijskega razmerja prevzeti obveznost odplačila še neporavnanih kreditnih obveznosti za izgradnjo žičniških naprav, ki jih je pridobil koncesionar. In iz tega naslova sedaj obstaja te škarje od 7 do 19 milijonov, sedaj je odvisno, kako bi bilo mogoče na sodišču dokazati obveznosti. Zakaj ste? Glede, žičnica je znesla 12 milijonov. Ja. 4 milijona 200 je evropskih sredstv. Je še to samo 8 milijonov. In ja seveda, ker je nihče ni plačal. In od teh 8 milijonov so že tudi sedaj bili odplačeni dolgovi. In če občina to prevzame nazaj, je normalno, da tisto razliko do poplačila celotne spenjače bo treba plačati tisti, kjer bo z njo opravilo in jo tudi imel. Gospod Kangler, ne? Športni center še ni nič odplačal. V redu. Pa dvojne kredite je vzel na to. Ne, se je tudi več. Glejte. Vse je tudi športni center pridobival evropska sredstva za druge stvari, dobil je na javnem razpisu za sofinanciranje turistične infrastrukture 750 tisoč evrov, pa potem javni razpis za pridobitev sredstev Evropskega sklada za regionalni razvoj, dvig konkurenčnosti turističnega gospodarstva 1.700.000, javni razpis za pridobitev sredstev Evropskega sklada za regionalni razvoj 2.900.000 in za spenjačo 4.200.000. Vse to bodo večje težave. Ne? Evropska unija ne odpušča tako kot slaba banka ali pa naša država. V slabih v petih letih mora podjetje obstati, kolikor prije do stečaja pred petimi leti, ko je zadnjo nakazilo, se morajo vsa sredstva vračati. Uh-huh. Zato mislim, da letos poteče pet let, kar zdiče spenjače. Do uporabnega dovoljenja, ja. Ni bilo uporabno dovoljenje. Uporabno dovoljenje je bilo 23.12.2009 izdano. Ker drugače, če ne bilo uporabno dovoljenje izdano, mi tudi ne bi predali svojemu namenu mariborske spenjače. Zdaj pa takole, ne, gospod Kangler, gledajte, gospod Rataj, ne, pa druščina veljajo za poslovne lumpe. Ne. Vi ste njim zaupali, dali ste koncesijo za gradno, zakaj občina ni gradila sama? Dali ste jo podjetju, ki je bilo do vratu zadolženo in je računalo v bistvu, da bodo samo rasli prihodki. Prihodki pa so bili zelo skromni. Zakaj ste tem ljudem zaupali? Jaz ne govorim, da smo mi tem ljudem zaupali. Ampak zakon o žičničnih napravah v 6. in 7. členu pravi in mi moramo zakonodajo spoštovati, da nekdo, ki z žičnicami že opravlja in oni so že opravljali, lahko brez javnega razpisa dodelimo koncesijo. In tu ni šlo, da občina ne mogla sama zgraditi. Ampak torej ste imeli možnost, lahko bi izvedli javni razpis, pa bi se prijavil nekdo drug, kaj pa turistična zimska sezona, ta javni razpis bi trajal 6 mesecev, 7 mesecev in bi se nam isto zgodilo kot na Kaninu. Mi bi ostali brez gondole več kot leto dni ali pa 2 leti, mi bi ostali brez Zlate lisice in mi bi ostali brez 500 delovnih mest. In v tistem danem trenutku, glede na to, da smo imeli informacijo, da bodo tudi razpisi za spodbujanje razvoja turizma kot taki evropski, je bila to v tistem danem trenutku edina rešitev, da smo Maribor rešili pred propadom zimske turistične sezone. Dobro, imate zdaj rešitev. Ne? Imate zdaj rešitev? Prosim? Če imate rešitev, če gre ŠCP v stečaj? Sveda imamo. Kakšno? Poglejte, tudi rimske toplice so šle v stečaj, pa niti en dan niso prekinile dejavnosti. In to je treba dobro prakso vzeti, tako kot v rimskih toplicah. Niti za en dan se niso vrata zaprla in tako je potrebno samo 50 km pogledati, kako je na kakšen način so rešili problem v rimskih toplicah, tako je tudi rešiti potrebno v Mariboru oziroma na mariborskem pohodu. Dobra praksa z Alenko Iskra. Ne morem jaz ocenjevati Alenko Iskra, jo premalo poznam. Dobro. Vem, da je bila direktorca mariborskih tern oziroma hotela Habukuk oziroma mariborskih tern in to je tudi vse. Dobro. Ne poznam je osebno, da bi lahko jaz dajal od tem danem trenutku tukaj ocene. Kakšna je vaša situacija? Ne, situacija ob pacu starega stebra
je bila res kritična tik pred zimsko sezono. Torej je bilo treba poiskati najboljšo rešitev. Vendar je pa problem v tem, ne, da s tem, ko se je občina skozi ta projekt tako zelo izpostavila, bi bilo nujno zahtevati od športnega centra, da bi občina lahko neposredno nadzirala poslovanje športnega centra. Ne, ta korak ni bil storjen. Ne. In to je velik, to je velik. To ni res, gospod Višnjevec. To ni res. To ni res. Občina nima pravice kontrolirati športnega centra Pohorje, ker je to zasebna družba. Ima pa občina v skladu z koncesijsko pogodbo pravico kontrolirati popolnoma vse prihodke, vse odhodke, vsa sredstva, ki so namenjena za vzdrževanje, za razvoj, kar se tiče obratovanja in delovanja mariborske spenjače. In to smo mi večkrat tudi izpostavili in preko urada za komunalo tudi njih kontrolirali. Ja, samo oni so prišli, ne pa gospod Vilar prišel, pa gospod Rataj pa spet zaprosil, če bi to nadomestilo teh pol milijona lahko malo naprej dali, da pač nimajo denarja za plače, pa je gospod Kangler popustil, ne? Veste, gospod Nujar, zdaj ste malo žlekti, ne? Ker ste rekel, pa je gospod Kangler malo popustil. Jaz ni česar nisem popuščal. Morate se pa nekaj zavedati. Tako kot je gospod Fištrec prejel neke ukrepe, ne bom ocenjeval njega, kar se tiče delavcev na Pohorju. Lahko ocenjujete, ne problema. Zato sta tukaj v drugem krogu, da soočita svoja mnenja. Ker se mi zdi prav, da se vsi borimo za vsakega delavca na Pohorju. Absolutno. In pod Pohorjem. To se mi zdi prav. Ampak ne morate vi meni reči, da sem jaz popuščal, ker nekateri v tem mestu ne razumejo. Tako kot imamo Marprom pa mestni promet, pa ga sofinanciramo iz mestnega proračuna, nekaj 2 milijona 200 za vsako funkcioniranje teh prog. Tako tudi mariborska spenjača na podlagi koncesijske pogodbe opravlja javno gospodarsko službo. Ta spenjača ni namenjena samo tistim, ki se smučajo in športnikom. Ta spenjača je namenjena tudi za prevozo potnikov in to je potrebno sofinancirati in to se sofinancira iz proračuna. Ta del samo spenjače, ničesar druga. Prav. Jaz bi to rekel. Prvič, če bi obstajal resničen nadzor, potem se ne bi moglo zgoditi, da športni center ne bi odplačeval kreditov. V primeru krožno-kabinske žičnice in to se je zgodilo. Športni center ni odplačeval kreditov. Druga stvar pa je tudi pri koncesiji, ki jo je mestna občina plačevala in plačuje športnemu centru. Naše simulacije, ki jih delamo glede na prihodke krožno-kabinske žičnice, krožno-kabinska žičnica ne potrebuje tega denarja, ker se sama pokriva. Tako da se je plačevalo nekaj, česar sploh ni bila potrebna. Slišali, gospod Kangler, kaj pravite na to? To ni res. To ni res po tistih podatkih in po poročilih, ki smo jih mi na mestni občini Maribor sprejeli, strani športnega centra Pohorje, so podatki drugačni. In to je vse prejel rad za komunalo. Če pa je to res, kar gospod Fištrec pravi, potem pa mora gospod Fištrec kot aktualni župan takoj nekoga ovaditi strani športnega centra Pohorje. In jaz pričakujem, da bo gospod Fištrec dal kazensko ovadbo zoper tiste, ki so prejšnjega župana spravljali z ponarejenimi dokumenti v zmoto. Dobro, boste ovadili in koga boste ovadili? Če je to res? Pri nas se dosti zadržujejo kriminalisti, ne da mislim, da te stvari že potekajo. Dobro, to je vaš odgovor. Gospod Kangler, nekaj me zanima, določena jamstva so bila dana oziroma poroštva strani mestne občine Maribor, govoriva o premoženju. Gospod podžupan se je takrat konec leta 2012, gospod kancler, ob otvoritvi smučarske sezone zagovoril in je dejal, da so bila sproščena določena jamstva. Zdaj pa, ali ste vi s tem seznani športnemu centru Pohorje? Niti eno poroštvo strani mestne občine Maribor ni bilo dano.
Če bi bilo dano strani mestne občine Maribor poroštvo, bi predhodno moral o tem odločati mestni svet in biti poroštvo zavedano v proračunskih postavkah in v drugem delu proračuna opis, zakaj s kakšnim namenom se da. In mi pokažete en proračun in mi pokažete en dokument, ki govori, da je bil strani mestne občine Maribor, saj za čas mojega mandata dano poroštvo, da je lahko športni center Pohorje kakršnikoli kredit vzel. Oprostite za napačni izraz, ne gre za poroštvo, zastavile so se določene nepremičnine. Oprostite, ne gre za poroštvo, da bi ŠCP najel kredit, ampak določene nepremičnine so se sprostile. Takšna je moja informacija. Bo gospod Fištravec povedal, ne pregledal te dokumente, jaz jih nimam. Če pa vi veste? Ja, gospod Fištravec je meni v intervjuju povedal, je tako gospod Fištravec, da so bila sproščena določena? Glejte, sem prebral aneks k pogodbi. Dejansko to, kar je bivši župan podpisal, bi moralo iti na mestni svet in bi moral mestni svet o tem odločati. Zdaj, mestni svet o tem ni odločal. Bivši župan pravi, da je to čisto tehnični podpis, ker tako ali tako je zakonom predvideno, da tako mora biti, vendar, no. ni čisto tako. Glejte, gospod. Zato je tudi ocena rizika finančnega od 7 do 19 milijonov, ker če je tako, kot pravi bivši župan, da je to zakonski avtomatizem, potem je ta riziko manjši, če pa ni zakonski avtomatizem, je pa toliko večji. Gospod Fištec, na eni izmed sej mestnega sveta, vaš odvetnik, gospod Zečevič, vam je pred vsemi mestnimi svetniki jasno in glasno povedal, da je bivši župan moral ta aneks podpisati zaradi zakonske dikcije, ker gre za aneks, ker tako predvedeva zakon. In to ste vi slišali, gospod Fištravec, to je posneto, to je magnetogram in obstaja zapis v mestnem svetu. In to so slišali vsi mestni svetniki. Ja, sej na podlagi. Potem pa morate tudi poslušati vašega odvetnika, gospoda Zečeviča. Sega poslušam. Vsega poslušam in tudi to njegovo pisno mnenje je bilo eno od mnenj, o katerem je potem delovna skupina, ki je potem to rizik izračunavala. Lahko veste, kdo je delovne skupine? Ja, iz naše službe do mestnega sveta, recimo gospa Tanace, gospa Kavčič in tak naprej. Mija Kavčič je v delovni skupini. Torej, naše strokovne službe so tudi na podlagi mnenja gospoda Zečeviča naredile to oceno od 7 do 19 milijonov in sem dejal, če točno to, kar pravite, je riziko manjši. Če pa ni točno to, kar pravite, je pa riziko večji. Vse. In če bomo šli na sodišče, se veste, kako to potem traja. Dolgo časa, ne? In normalno, da nekdo bo želel maksimalizirati denar od mestne občine, valjda mi bomo pa stali na stališču minimalnega rizika. Gospod Fišče, zdi se meni tudi v enem izmed vaših letakov, ki ste ga poslal vsako gospodinstvo, pripisal dolg Veolje. Niste pa bil toliko fer do mariborskih voljivcev, da bi jim povedal resnico, da sem jaz to podedoval od prejšnjega župana. In da je v času mojega mandata pač na sodišču potekal postopek, kar se tiče odprtih terjatev med mestno občino Maribor in Veoljo. Povem pa, zakaj je šlo, da bodo voljivci vedeli. Gospod Sovič je sprejel odločitev na mestnem svetu, da bodo starejši občani imeli brezplačne vozovnice v Mariboru. Računa mariborske prevozniku, takrat, ko me koncesijo v Veolji, pa ni plačeval. In nekatere odprte terjatve smo mi drži, gospod Kangler, drži, pokrili, kaj pravi zdaj gospod ampak Prištavec, nekorektno pa je strani aktualnega župana, da napiše v svojo zloženko 7 ali koliko milijonov terjatev strani Veolje. Gospod Prištavec. Če bi boljše pogledali, bi videli, da piše zgore, da gre za bivšega župana in prejšnje župane. Ne, in dejansko v tem se znamo. Ja. In je točno, kar pravite, Veolja ni na vašem zelniku zrasla. Res pa je, da bi lahko ta proces toženja prekinili, bi se lahko pogodili, bi račun za mestno občino bil nižji. Ampak, no, zdaj pa vi meni, gospod Fištravec, povejte, kako pa to komentirate, ne?
Gospod Fras je bil v času Veolje tam finančnik. Ne? In ko smo mi imeli na sodišče, kolikor me informacije ne motijo, je na sodišču v zadevi mestna občina Maribor, Veolja, bil na strani Veolje, stranka v postopku. Potem pa gospod Fras pride na mestno občino Maribor za glavnega finančnika. In pride do poravnave med mestno občino Maribor, Veoljo, oziroma sedaj do Arive. Glejte, gospod in Kangler. Se gospod Fras sedaj vrne nazaj v to podjetje, ker je bilo uspešno sklenjena poravnava. Ne. Je to normalno? Sam malo. Jaz sem na prvem soočenju županskih kandidatov. Imamo posnetek, si ga lahko potem ogledamo, če želite. Ne? Ne, ni potrebno. Gospoda Fištravca o tem jasno vprašal, kaj bo storil, če se bo izkazalo, da gre za kolizijo interesov. Gospod Fras je odšel iz družbe Veolia, ker je bil v nesporazumu z Bo Karlsonom, predsednikom uprave, šel en v bistvu servis, ki se ukvarja s čiščenjem, potem je bil svetovalec gospoda Fištravca, na to je bil na Nigradu in zdaj je odstopil in po mojih informacijah tudi bil pri multinacionalki Arrivi v septembru, ko je bil imel prost dan na razgovoru za službo. In jaz sem gospoda Fištravca vprašal, kako bo reagiral, če se tukaj zazna kolizija interesov, ker če je na eni strani stranka v postopku na strani mestne občine Maribor, na drugi strani pa Arrive, tukaj je kolizija interesov. Mi smo dobili sodbo v imenu ljudstva, pravno močno sodbo v imenu ljudstva, kjer bi bila možna takojšna izvršba. In nam je poznavanje Arrive strani gospoda Frasa zelo dobro prišlo, ker se je lahko res kvalitetno pogajal z Arrivo, da niso vnovčili izvršbe, ampak da smo se dogovorili za tri obroke odplačevanja teh 7,2 milijona, s čimer, kar je bilo za naš proračun še vzdržno. Samo malo, gospod Fištravec, gledajte, bom jaz vprašal, gospod Kangler, boste potem videli, dobili besedo. Gospod Fištravec, gledajte, zdaj čisto jasno sprašujem, ali ne gre za kolizijo interesov. Človek se je zdaj v bistvu za nagrado na nek način lahko razumemo zaposlil v Arrivi. Če bi nekaj sprejel v korist mestne občine Maribor, potem ga Bo Karlsson ne bi zaposlil nazaj, ne gre, ali kako? Gledajte, Bo Karlsson je imel v roki sodbo v imenu ljudstva, polnomočno sodbo, da lahko takoj vnovči 7,2 milijona evrov. In Istok Fras je pomagal preprečiti, da se to ne zgodi, tako. Za nagrado pa ga Bo Karlsson zaposli potem v Arrivi. Ne, zdaj, kakšna nagrada? Gospod Fras je delal v dobro mestne občine. Gospod Karlsson se je dalo z njim dogovoriti, da je razumel, v kakšni stiski smo in kakšna stiska bi to bila za mestno občino, če bi takoj mesečni prihodek mestne občine šel na račun Veolje. To pomeni, da bi se takoj vse ostavilo. Vi ste tukaj, gospod Fištravec, vi ste tukaj zdaj pred kameri priznal, da se je gospod Fras v imenu občine, mestne občine Maribor, pogajal. Ni se samo on pogajal, ko se je dokončno izpogajal, se čez nekaj časa na to zaposli, ravno na tistem podjetju, ki je dobilo velik dar iz občinskega proračuna. Nobenega daru ni dobila. Daru ni dobila, ker ni, dar bi bil, če bi 7,2 milijona v imenu ljudstva bi bilo treba takoj izplačati. Gospod Fištravec, bili so se pa pripravljeni odreči takojšnjemu izplačilu in so teh 7,2 razdelili na tri dele in lahko sedaj po delih plačujemo zdaj to, kar je bilo. Zdaj bomo pa tukaj zaključili, potem bomo eno o tem rekli. Zdaj ugotovili, kakšna je odgovornost gospoda Frasa, tukaj ne bomo. Ne bomo o tem ugotavljali, ker niti jaz ne pristojen, pa verjetno gospod Fištravec ne, bi pa rad povdaril. Ne vem, zakaj ni bilo vloženo varstvo zakonitosti. Eno tožbo smo mi proti Veoli dobili na prvi stopnji. Je bilo vloženo. Ste vložili? Eno tožbo, nekdo odvažili. Potem ne bi se pogajati, da se gre izplačilo. Smo izgubili in po tistem. Na Vrhovnem sodišču? Seveda. Glejte, gospod Kangler, presojo ustavnosti. Gospod bivši župan, naredili smo vse, kar je bilo mogoče. In ko bi morali plačati, smo, hvala Bogu, se spogajali na tri obroke. Dobro. Dame in gospodje, kaj kandidata pravite v kulturo, v kulturnih programih, v mesto ob Dravi, o javni razsvetljavi, cenah komunalnih storitev ter skrbi za starejše občane, pa po kratki ekonomski propagandi.